Vaša težava, naša rešitev. Povejte na glas. Vaša vprašanja so iz tedna v teden bolj pereča. Poleg treh vprašanj, ki jih bomo predstavili tudi v video posnetku, pa vas je zanimalo še, ali bodo resnično podražili omrežnino za elektriko ter kdaj bo žalska občina poslušalcu iz podkraja končno poravnala dolg za zemljo. Povejte na glas. Pa začnimo s poslušalcem, ki se ne strinja s pogoji nekaterih trgovcev, ki ob nakupu na obroke zahtevajo vedno več dokazil. Pred dnevi je želel kupiti nov računalnik na obroke, saj trgovina to omogoča. Vendar pa ga je do nakupa kaj hitro minilo, saj so od njega zahtevali izpiske plač zadnjih 12 mesecev ter nekatera dodatna dokazila. Tudi na reklamnih obvestilih, ki jih prejemamo domov, lahko opazimo drobni tisk, v katerem so navedeni pogoji za nakup na obroke. Ti so ponekod resnično zastrašujoči. Razumljivo je, da se morajo tudi trgovci nekako zaščititi. Vendar pa se poslušalcu glede na to, da gre za manjši znesek, ne zdi prav, da zahtevajo toliko dokazil in s tem posegajo v zasebnost posameznika. So podatki, ki jih lahko trgovec zahteva od kupca pri plačilu na obroke, zakonsko opredeljeni in kateri so tisti, ki jih sploh lahko zahteva? Povejte na glas. V Arji vasi sta dve stranski cesti primerni za sprehod. Vendar pa nikjer ni nobenega prehoda za prečkanje glavne ceste, razen na glavnem križišču v Petrovčah. Če torej želiš prečkati cesto, jo moraš na nepravilen in zelo nevaren način. Zakaj je temu tako in ali se bo to kdaj končno uredilo? Povejte na glas. Veseli december je že tu in s tem tudi praznična osvetlitev mest, ki nam zaradi številnih drobnih lučk včasih jemlje sapo. Redko pa se vprašamo, koliko nas vse to stane. Poslušalca zato zanima, kaj se zgodi z lučkami, ko se konča praznična osvetlitev. Se naslednje leto kupijo nove ali se porabijo stare? Lučke, ki jih imamo doma, namreč držijo vsaj 5 let. Vaša težava, naša rešitev. Povejte na glas.